Jo, evo, danas je jedan spet prekrasan dan, suncem, tako da evo, sem se odločil, da po službi hitro skočimo na en ribolov. Danes bomo šli na ribnike Straže Save, se že peljemo, kaj z mano bo pa lovil, danes se mi bo pridružil Uroš, tako mi čakam, da začnemo. Smo prišli na cilj. Ja, koga imamo že tukaj? Se že pišejo datumi. Kje si, Urke? A bomo malo lovili, a? Malo je pa trijane. To je to. Evo, preden se začne loviti, si je fajn vedno vzeti enih 5 minut, pa malo pogledati vodo, pa situacijo na nje, da se bi pol bolj lovil. Straža Sava ima v bistvu takole mali jezerček, ki je namenjen predvsem muharjenju, ložijo po strvi, kanal in pa glavno jezero. Zdaj imamo pa dve možnosti. Ena možnost je kanal, kjer je ribolov ujem in spusti. Druga možnost je pa bajer, kjer je tudi ujem in ozem, ampak mi smo itak športni ribiči, tako da riba se vsa spušča. Evo, a smo najdel pozicijo? To je to. Po mojem, da smo. Tukaj se bomo namonterali. In akcija. Ja, najbolj zoperan je pa nositi do pozicije. Ampak se bo pa toliko bolj užival pol. A je tako, Urke? To je to. Evo, nekaj opreme se pa vedno nabere sabo. Danes sva se z Urošem odločila, da bomo probala z feeder tehniko, tako da vam jo bomo na hiter predstavili, pol pa sam gas. Za feeder tehniko bomo uporabljali normalno tudi feeder palčko. Na te palci je posebnost, da imamo tri trdote špic. Danes bomo uporabili light varianto, vse bomo lovili na metod feeder, ki je težek sam 30 gramov. Ker smo se odločili za feeder tehniko, se je to izvaja normalno z metod feeder, kjer bomo izvajali tudi mi, ali pa cage, se pravi kletke, ampak te se bolj uporablja za tekočo vodo, hrano stisneš lepo iz obeh strani, potem pa je voda lepo počas spera in se ohrani del časa v nje. Zdaj bomo pa šli hiter čez to navezo, vzamemo laks, vzamemo štoprček, damo čez lukno, primemo štoprček in ga potegnemo na laks. Potem sledi krmilnik, ga damo čez lukno. No, prvo je treba tudi zadeti. Spelemo čez, primemo laks. Potem vzamemo perlico, ki služi, da zaustavi vrtljivko, ki pa sledi za tem. Lepo naredimo vozu. Čez ta ušesek, ki nastane in potegnemo. Fajn je malo poslint laks in bo zdrsno lepo do vozla. Naveza je narejena. Za predvrvico bomo uporabili fluorokarbon debeline 0,20. To pomeni, da je neviden v vodi.
Pred vrvice si jaz pripravljam kar že doma. Za method feeder imamo dolžine tam 10 cm, za cage pa tudi do 70. Trnke pa uporabljam velikosti 12, 10 ali pa 8. Sipko hrano jaz pripravljam že kar doma, tako da pol dejansko dodam samo vodo. Zraven sem dodal pelete, dveh različnih vrst in pa tudi ene skrivne tekočinice. Sipka hrana je malo bolj lepljiva, to pa zato, da se zadrži v krmilniku. Za popestritev dodam pa tudi pelete na bazi skopeksa in mesne osnove. V peletke damo vodo, potem pa jo damo v tole sito. In so pripravljeni za v krmilnik. Med peletke dodamo potem tudi malo sipke hrane, tako da naredimo eno tako dobro zmes, da bo v redu za kalup. Ja, koliko ste pa lušni. Kmalo bo tole v ustih kakšnega lepega krapa. Za vabo bomo dali kostne črve, ki se jih pa da na trnk. Tako. Vidite, kje imajo tele dve pikice in grejo lepo na trnk. Dam jih pa gor kar ene, lahko tudi 10 komada. Uporabljamo takle krmilnik. Na njega nastavimo prvo verigico tehle kostnih. Lahko date sicer tudi malo peletkov, potem pridejo kostni. Potem zafilamo lukno. Gledamo, da ni preveč. Malo potlačimo. In potem narediš vtis. Ko naredimo vtis, stvar obrnemo. Potlačimo in pritisnemo na tole rdečo tipko. In dobimo lepo navezo, potem pa lahko še z roko malo takole naredimo in je stvar pripravljena. Prednost fidra je, da dejansko riba, tukaj le se peletki topijo, riba pa vzeme tudi črve, ki so v njih. Laks pri palici mora biti ves čas špica lepo napeta, tako da potem res vidimo, kdaj bo sam prijem.
riba ne dela glih najbolj, ampak zdaj čakamo še večerni prijem. Vse bo urke, etko. Nekaj bo že, no. More biti, more biti, friend moj. Kratka riba ni aktivna, dodamo malo skrivne sestavine. Ni krep, je pa riba. Nek je. Pluščič. Akcija. Je pa treba vedeti, da ribiči ne lovimo vedno samo zato, da ribo ujememo. Predvsem je bistvo, da znamo uživati v naravi samo uživanje. Ribolov smo končali. Bilo je res super, lahko da rečem, da ribiška družina Straža Sava res dela vse v smeri športnega ribolova, tako da je res vredno obiska, tako da polet se definitivno vrnemo. Mene pa čaka zdaj še ena stvar. Po eni lepi ribičiji pri ribnikih Straža Sava je zdaj prišel končno čas, da grem v ledeno kopel. Meni je čisto normalen, da če sem že zraven Save, valjda mu skoče tudi v njo. Sledi mene dihalne vaje, pa šibam not. Wow, friend moj. Po dihalnih vajah je normalno, da se vam bo tudi malo vrtel, da bote malo motični. Malo se še nadiham, sprostim, pa šibam v tole ledenico. Sploh mi mrzla, friend moj. Smo v vodi. V nje bom dobrih 5 minut, je pa res fantastična, lahko pa pogledamo, ima 6 stopinj, res je super. Kaj prideš ven iz ledene kopeli, vsaj men, vedno najbolj sede en vroč čaj in si ga vedno lepo skuham, damo termosko in na zdravje. Dubil sem ogromen enih vprašanj, ki se navezujejo na samo ledeno kopel, ki jo izvajam po metodi Wima Hofa. Tako da sem se odločil, da vam bom enkrat to predstavil v enem videu. Boste dejansko videli, kaj, kako in zakaj delam dejansko to metodo. Lahko pa vam povem, da 100% deluje. Saj na meni. Pa je za mano spet en ekstra dan. Ma izkoristil sem ga res v nulo, bolj ga bi res že težko, ko da lej, od ledene kopeli, ribolova, ma ni da ni. Jaz upam, da ste se kaj mnogo naučili, sploh v ribolovu, jaz sam da vidim naravo, pa sem srečen. Res, ko mi že čakam ovo dogodivščino, vidimo se naslednjič, čau. Če vam je bil video všeč, stisnite en like, delite posnetek naprej, pa naročite se na moj kanal.